Торе подпору сте добили, кдо бе ваш државни секретар? А на то прешање ще не можем одговорити, ка ти поговориш течео, ние на пане пред ще и за... Кај без јане за подобни коментарите могуće да бе какополи задржали на министерство? Не вим, так ще не желе ни изразат, каде да не можем одговорити на то прешање. Рекли сте да бусте здеј некако ратени промотор чистега околја, инварства за околје, па ме занима, али угашате за чи или чујете отпадке и закај не возите еколошкега автомобила? Ja zaenkrat ne vozim nobenega vozila, ampak me vozijo. Je z avtomobilom, ki ni ekološki, ne? Ja, to pa stvar vlade, ja. Kaj pa luči, opaski? Ah, poglejte, jaz sem Gorenc, sem zelo varčen. To bi pa še vprašala, koliko denarja na leto obrne ministrstvo za okolje? Mislim, da preko 200 milijonov evrov. Veliko, ne? Veliko, veliko je pa tudi evropskih sredstev, ki tudi pomagajo pri izboljšanju našega okolja. Zelo dobro ste se pripravili, ampak na kratko, katere so tiste prioritete? Ja, prav gotovo implementacija vseh direktiv. Videli ste, da kar nekaj direktiv bo povzročalo težave, primer v zvezi z zapiranjem odlagališč. Potem zelo pomemben je ta podnebni energetski paket, zato podnebni energetski paket, ki bo sprejet v začetku naslednjega leta in bo potrebno vse te direktive implementirati. Tako da je kar veliko nalog na področju varstva in okolja, potem z vodami, onesnaženje zraka. Mislim, da bomo storili tiste potrebne korake naprej. Urejanje prostora, tudi velik problem. Vidimo, da zlasti župani, ki so tudi hkrati poslanci, stalno apelirajo, da je zakon prepočasen pretok, da ni učinkovit, čeprav je bil prav kar sprejet, tako da tukaj bomo videli, kaj bi bilo potrebno še dopolniti, da bo zakon bolj učinkovit in da bodo investitorji čim prej dokončali svoje investicije. Tako da na tem področju ne čaka veliko dela, mislim, da gre za izjemno pomembno razvojno področje. Rabil bom podporo tudi civilnih inicijativ, nevladnih organizacij, ker tukaj gre vedno za konflikt interesa med gospodarskim razvojem in pa varovanjem okolja. Upam, da bom uspešen pri razreševanju teh konfliktov. Lahko za to, koliko kandidatov imate v igri za državne sekretarje? Ah, v tem ne bi. Poglejte, ko bo stvar jasna, bom pač sporočil, kdo bo državni sekretar. Pa da ste trmasti, ste najmanj dvakrat slišali. Ja, to je dobra lastnost, a ni? To še, koliko časa ste se pripravljali na takih? Ja, kar nekaj časa. Kdo mi jo pomal? Že sem prebral. Ne vem, se veliko gradiv, teh gradiv je ogromno. Moram reči, da bi lahko še nekaj mesecev vse ta gradiva bral. Mislim pa, da sem bil ustrezno pripravljen za to. Res pa je, da imam že nekaj izkušenj. Na zadnje sem začel svojo poklicno pot ravno na urbanizmu, na varstvu okolja pred več kot 20 leti. Potem tudi kot član izvršnega sveta v občine Kranj smo se veliko ukvarjali s temi problemi pri varuhu človekovih pravic. 6 let sem pa tudi se seznanil s to problematiko, tako da mi ni tuja. Mi je bilo ministrstvo za obrambo, tuje, ko sem... Pa tako ste si ga pol želeli, ne? Ste ga pogrešali. Ja, veste kako, ko ste sredi projektov, težko zapustiš projekte, sedaj bom pa zakoračil v nove projekte in upam, da bom tudi s takšnim veseljem delil, kot sem na obrambi. Lahko še eno vprašanje. Biti za Karla Rjavca to, da je že drugič dobil ministrstvo, ki se ga ni najbolj želel. Kako je na to? Ja, to je pač usoda. Na to nimamo vpliva, očitno. A mislite, da tretjič bo rader biti pravosoden oziroma želje spomniti? Ja, zelo velik uspeh bi bil, če bi še tretjič postal minister. In to zaporedoma. Mislim, da je zelo malo ljudi, ki mi je to uspelo. Mogoče je samo eden, ki mu je to uspelo. Kateri resor bi bil tretje? Ne vem, poglejte, dajmo to okolje in prostor najprej urediti,
Morda sem pa trmasto govoril, da bom še enkrat minister za okolje in prostor, če bom ustal sredi projektov. Ampak vam je bo ta tema verjetno bliže kot pa vojska? Okoljska tema pa prostor. Ma, vse teme so mi blizu, od pravosodja do obrambe, do okolja in prostora. Vse to so teme, ki vplivajo na naše življenje. In me pa noč ne vem povedati, kjer vam je svetoval v teh petih dneh, da ste se tako pripravili na tale kjerim. Ma, na stotine ljudi. A na stotine? V redu.